Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moj dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno? Ste tako, da ste v resnici, danes je res vaš dan, da izrazite vso to notranjo lepoto, tudi na vzven, in da osvetite v vsej svoji polnosti, v vsej svoji lepoti, da še bolj sledite svojemu sijaju. Danes pa seveda beremo skupaj knjigo Tečaj čudežev. Danes pa je naša lekcija 175. lekcija. Bog je samo ljubezen in tako sem to tudi jaz. Dajem čudeže, ki jih prejemam. Bog je samo ljubezen in tako sem to tudi jaz. Doma sem. Tu je strah tujec. Bog je samo ljubezen in tako sem to tudi jaz. Tako, moje drage, moji dragi, to je bila lekcija za danes. Želim vam čudovit dan, sledite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju in delajte več tega, kar vas res veseli. Čudovit dan, adijo, čau.